Danes je za vas poseben dan. Poklicnega gasilca namreč ne opredeljujejo le strokovno sposobljenost, temveč tudi pogum, predanost, odgovornost in pa seveda pripravljenost pomagati ljudem v najtežjih trenutkih njihovega življenja. Za svoje nenehno izobraževanje, usposabljanje in skrb za psihofizično pripravljenost ena temeljnih dolžnosti vsakega gasilca. Usposabljali ste se tukaj na Igu v sodobnem izobraževalnem centru, ki zagotovo sodi med najboljše v evropskem prostoru. Spoštovane gasilke in gasilci 33. generacije, ponosni bodite na doseženo. Danes prevzemate odgovorno poslanstvo služenja ljudem in skupnosti. Naj vas pri vašem delu vedno vodijo strokovnost, pogum, tovarištvo in predanost pomoči sočloveku. Udeležencev, kot smo rekli, izpolnilo pogoje za pristop k našim zaključnim izpitom. Kot zanimivost lahko povem, kako zaključni izpiti pravzaprav izgledajo. Se pravi, da ni to, kar je zadeva precej resna, so vsakodnevni postroji, vsakodnevno tako imamo salutiranje, če lahko rečem, tudi ko pride predavatelj. Slušali bomo potem nekaj nagovorov in na to vas bom povabil, da se bomo odkorakali na prvo vajo. Gasilce so tudi to neke izredne razmere, tako da je bilo ekstremno vroče, si lahko predstavljati. Izredno zahtevnega poklica, včasih se sliši, da čim prostovoljni gasilci. To pomeni poslanstvo, ki ga vi ne bi mogli nikoli upravljati brez podpore vaših družinskih članov in bližnjih. Predvsem pa vam želim v vseh okoljih, delite svoje znanje s prostovoljci, delite svoje znanje z vsemi poklicnimi gasilci. Zdrav! Gospod direktor Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, 33. generacija je pripravljena za izvedbo prikazne vaje. Prosim za vašo odobritev. Lahko nadaljujete prikazno vajo. Razumem. Izvedbo zaključne prikazne vaje. Prosto! Torej, imamo ponesrečice na gradbišču. Intervencijo v tem primeru vodi Dejan Škrubej iz poklicne gasilske enote Novo mesto. Pomagamo Sebastian Kozar iz gasilske enote Nova Gorica. Vse skupaj pa poteka pod budnim očesom strokovnjaka za vrno tehniko, zaposlenega v gasilski šoli Marka Zibelnika. Sedaj se pripravlja oprema za namestitev osebe v tako imenovana koritasta vozila in pa spust osebe na tla. Nekaj je omenil rdečo in črno vrv. Gasilci... Ne samo na te poročke, pa tudi vse na nekaj točkah fantje, ki so... Mimo modrega
Ponesrečen, ki pa je bil za volanom, pa je nažalost, ja, ali pa morda na srečo odšel neznano kam, tako da teh informacij nimamo. Ja, tudi to se zgodi, policisti običajno ljube. Sežana oziroma s poklicne gasilske enote Sežana, Umazar Knis, UKC Ljubljana, Jurij Kovač, poklicna gasilska enota Celje in pa Žan Lešnik, Petrol DD, lokacija Strmin. Vročino z čim manj oblekami, kar je pri nekaterih delih tudi bilo. Potem, ko so se gasilci vozili, so že vsi skušali dobiti čim več informacij, kakšno vozilo gre. Je to za osebno vozilo, gre to za tovorno vozilo, so morda tudi nevarne snovi ali stekajo ali gorivo in tako dalje. Pa težina podlagko rečemo, torej pokrova za vrtljaglo iz zadnje strani in ni bilo v tem primeru potrebno delati nobene odprtine za uslice. Prikazujejo svoje znanje množici. Nevarno snov bodo reševali David Babič iz gasilske brigade, Martin Kreševič iz prostovoljnega gasilskega društva Ilirska Bistrica, iz PG Anša, 107. letalska baza, iz gasilske enote Nova Gorica, pa Sandi Vivoda iz gasilske brigade Koper. No, sedaj pa se lahko dejansko neka enostavna dekontaminacija z nevarno snovjo, katero imamo opravka. Torej danes gorimo. Matjaž, prosim, da te komentiraš tudi, kaj se dogaja glede tele izlite tekočine, ki se je izlila v okolico in pa glede vzroka in kaj hitro bi lahko v nekem trenutku prišlo do požiga teh klapov in pa ne samo izsekanja, temveč tudi samega požara. Tako da gasilca, ki jih vidimo v zavez mogoče v običajni zaščitni obliki, v tako imenovani prvi stopnji zaščite, za cisterno izvajata način požarno varovanje, v tem, da naš sicer na suh način zvore, ki jo vidimo tamne z vozički in z različnimi vozili v ozadju, da je zadeva ne samo zahtevna, ne samo zanimiva, ampak našim novim kolegom, poklicnim gasilcem, naša Laura, Sabina. Zares. Ne. Kaj pa ga bil od občinstva? Se gre javno, da kaj še veselo povem. Ti to ravni čestito, Anžeto. Najboljšemu prijatelju. Kljub taki veličini ste nas podprli, pa mislim, da smo se tudi mi potrudili, pa vam pokazali, kaj smo se naučili. No. Super, hvala lepa, odlično. Ni bilo težko. Vzdržujte to znanje, ker jaz se držim reka, da kdor ne napreduje, nazaduje. To je zdaj. Bravo, Marko. Moram reči, da ste vi kar ena taka prijetna generacija. Zelo mlada, pa tudi mešana, ne da mešana do zdaj. Mogoče je bil to razlog, da smo bili vsi skupaj človeški. Čestitam. Hvala. Kovač, Jure!
Hvala.